Hej, jsem Barbara, in dobrodošli na mojem kanalu. Danes imam za tebe pripravljen malo bolj tehnično obarvan video. Povedala ti bom, kaj vse so predstavili na včerajšnji konferenciji Apple, torej potekala je 10. septembra v Kaliforniji v teatru Steve Jobsa. Predstavljenih je bilo kar nekaj novih stvari, med drugim tudi novi iPhone, tako da najboljše, da gremo kar v video. Torej, včeraj so predstavili 3 nove iPhone, nov Apple Watch, nov iPad, Apple TV Plus in Apple Arcade. Začeli bomo z novimi iPhone, ker se mi zdi, da vas to nekako najbolj zanima. Torej, iPhone, ki so bili včeraj predstavljeni, so iPhone 11, iPhone 11 Pro in iPhone 11 Pro Max. Torej, na mojem Instagramu sem vas včeraj zvečer takoj po predstavitvi vprašala, kateri izmed iPhone-ov vam je bolj všeč in 67% vas je reklo iPhone 11 in samo 33% iPhone 11 Pro. Kar sem kar malo presenečena, iskreno, zaradi tega, ker sem mislila, da vam bojo te 3 kamere bolj všeč kot samo 2, ampak ok, očitno vam je dizajn iPhone 11 kaj bolj, ne vem. Ok, začnimo z iPhone 11. Je v bistvu nadgradnja lanskoletnega XR-ja. Kaj je novega, je v bistvu dodana še ena kamera, zdaj je torej ta wide angle in ultra wide angle, torej širokokotna kamera. Bom dala primere fotk, ki so bile posnete z iPhone-om 11, da vidite, kakšna razlika je, ker je res pač noro dobre slike dela. Narejen je iz aluminija in prihaja v 6 barvah, v rumeni, vijolični, zeleni, beli, črni in rdeči. Ima 6,1-inčni Liquid Retina zaslonček, ki je enak lanskoletnemu XR-ju, torej tukaj se ni nič kaj spremenilo, je pa to nekak najbolj napredni LCD na tržišču. Kaj je bilo pri kameri še dodano, je sprednji slow motion, torej zdaj boš lahko delal slowfije, torej slow motion selfije z sprednjo kamero. Dodali so tudi night mode, ki bo zdaj izostril in posvetlil sliko po noči, tako da bo kar velika razlika med fotkami, ki so bile prej posnete in ki bodo lahko zdaj. Klopil se bo samodejno, torej ne boš ga mogel sam, ne vem, če bi bil nekje na svetlem vklopiti, ampak res izključno za tiste temne primere, torej po noči, nekje v kakih temnih prostorih. Bom pa dala tudi fotke, da vidite pač primerjavo z night modom in pa brez. Kar so pa izboljšave pri videu, pa je, da bo zdaj v 4K tudi pri sprednji kameri. Nov je tudi quick take, torej med tem, ko boš fotkal, boš lahko pritisnil gumbek in držal, isto kot delamo na Instagramu in ti bo kar začelo snemati. Čip, ki ga ima iPhone 11, je A13. Trenutno najzmogljivejši procesor na tržišču v mobilnem telefonu. Še ena stvar, ki so izboljšali, je baterija. Podaljšali so njeno trajanje za dodatno uro in zdaj obljubljajo, da bi naj držal cel dan. In še zadnja stvar pri iPhone 11, ki vas verjetno najbolj zanima, cena. Zelo redko se zgodi, da Apple zniža ceno svojim novim napravam. Zdaj je cena tega telefona $699. Koliko bo pri nas, težko rečem, ampak verjetno nekje tam, torej 699 evrov. Je celo cenejši od lanskoletnega XR-ja, kar pomeni, da bo verjetno še bolj prodajan od svojega predhodnika. Obljubljajo ga konec septembra, tako da upam, da bo v Sloveniji tudi takrat. Pa gremo k naslednji napravi. iPhone 11 Pro. Torej, pride v 2 različicah, iPhone 11 Pro in iPhone 11 Pro Max. Narejena sta iz nerjavečega jekla in tokrat ima mat finish, torej ni več tak glossy finish, ampak je tokrat mat. Na voljo bo v 4 barvah, nova izmed teh je Midnight Green, torej takšna temno zelena, skoraj malo vlečena modro, seveda Space Gray, Silver in pa Gold. Zaslonček, ki ga ima, je Super Retina XDR, naj bi bil še boljši, kot je bil pri lanskoletnem iPhone XS. In pa prav tako ima notri A13 procesor kot iPhone 11.
Tudi pri njem obljubljajo daljši battery life, podaljšan naj bi bil celo za 4 ure, torej telefon bi naj zdržal 4 ure dlje kot iPhone XS, kar je ogromno, ker že moj telefon, torej XS, drži cel dan oziroma tak od, ne vem, 8 zjutraj pa do 7 zvečer brez problema, če bo pa še 4 ure dlje držalo, pa pač res wow. Torej, največja izboljšava oziroma največji upgrade tega telefona je, da ima 3 kamere. Torej, ima telefono lečo, širokokotno lečo in ultra širokokotno lečo in dela še bolj amazing slike kot vsi telefoni prej. Bom jih dala gor, da vidite. Res, res nenormalna kvaliteta, sploh to, da lahko zdaj tak malo ven zoom outaš v bistvu in zajame še več, kot si lahko prej. Torej še ena stvar, ki so jo predstavili glede fotografiranja, pa je Deep Fusion tehnologija, ki bo zajela 9 fot hkrati in jih združila v eno nenormalno dobro sliko. iPhone 11 Pro pa je tudi najbolj vodoodporen iPhone do zdaj. In še zadnja stvar, cena. Za osnovni model bo cena $999, za večjega pa $1099. Prav tako bo na voljo konec septembra. Kdaj bo pri nas, pa nisem prepričana, ampak po moje tudi tam nekje ali konec septembra ali pa začetek oktobra. Naslednja stvar, ki je nova, je Apple Watch Series 5. Torej, Apple Watch je trenutno najbolj prodajen Apple produkt in sedaj so ga še izboljšali. Kar je novega, je nov retina zaslonček, ki se ne izklopi. Torej, vedno lahko gledaš, koliko je ura, pač jaz imam Series 3, mislim da. V glavnem in kaj je tukaj, da pač pogledaš, koliko je ura, moraš vedno narediti to. Zdaj ti tega več ni treba, pač samo pogledaš in bo vedno prižgano, kar je full cool. Ampak mene kaj edino tukaj skrbi je pač baterija, ker glede na to, da je to zmeraj prižgano, verjetno troši malo več baterije. Obljubljajo sicer, da ni tako, da bi naj baterija vseeno držala 18 ur, ampak ne vem. Vprašanje, bomo videli, kaki bojo kaj reviewi. Še ena nova stvar pri tej uri pa je, da ima zdaj vgrajen kompas. Ne rabiš več torej tvojega iPhona za to, ampak lahko kar na uri pogledaš. Narejena bo iz 100% recikliranega aluminija, cena pa se bo začela pri $399 za tisti osnovni modelček in $499 za LTE. Na voljo bo prav tako konec septembra, ne vem pa čisto 100% kak je pri nas v Sloveniji s tem, ker vem, da zelo, zelo dolgo nismo držali ur. Sem nekaj časa tudi jaz delala pri iStylu, pa so nas konstantno spraševali, kdaj bodo ure na voljo. Zdaj mislim, da so že, nisem pa prepričana, bom dala spodaj link od njihove spletne strani, pa si lahko tam pogledate, če so ali niso. In še zadnji produkt, ki je bil predstavljen, je nov iPad. To je bil najbolj nepričakovan produkt na tem eventu. Nikjer ni bilo nobenih govoric, da bi naj dobili nov iPad. Vse posod je bilo vse samo o iPhonih in pa uri. Izdali so torej 7. generacijo tega navadnega iPada. Prej je bil to 9,7-inčni, zdaj so ga izboljšali, je še večji. Je 10,2-inčni, kar je 26 cm, torej veliko. Velikost je enaka iPad Pro-ju. Dizajn vseeno ostaja enak kot pri prejšnjem, torej je iz aluminija. Sedaj pa ima boljši procesor, tudi nov iPad OS. In največja novost je, da se zdaj lahko pari z to Smart Keyboard, ki je prej ni podpiral. Torej si mogo imeti neko zunanjo, ki pač ni bila prav od Apple-a. Zdaj lahko uporabljaš prav to od Apple-a in seveda Apple Pencil. Še ena stvar, ki jo obljubljajo glede iPada je, da bi naj imel 10 ur baterije. Cena bo $329, prihaja pa na tržišče konec septembra v 3 barvah, torej srebrni, črni in zlati. In še zadnji dve stvari, Apple TV Plus in Apple Arcade. Prva torej Apple TV Plus, to je zdaj njihova različica Netflixa. Cena bo samo $5 na mesec za celo družino, torej ta family sharing. In obljubljajo ogromno serij in filmov, veliko od teh tudi v njihovi lastni produkciji, na voljo pa bo 1. novembra. No in pa Apple Arcade, platforma, kjer bodo na voljo čisto vse igrice, ki jih imajo. Dodajale se bodo sproti, mesečno bi naj v trgovinico prišlo okoli 100 novih iger. Cena bo prav tako $5 na mesec za celotno družino in na voljo bo od 19. septembra naprej.
Sramem vseh teh produktov, so predstavili še dosti novih ovitkov, paskov za ure. Bom dala še tukaj slikice, da si jih lahko pogledate. To pa je to, kaj je bilo predstavljeno. Spodaj pod komentarji mi lahko zapišeš, kateri izmed produktov ti je bil najbolj všeč in če si imaš namen katerega kupiti. Upam, da ti je bil video všeč, ne pozabi ga všečkat in se naročiti na moj kanal. Spremljaš me lahko tudi na Instagramu, bom dala sem svoj username. In to je to, pa se vidimo prihodnič. Dio!